vi ste tisti, ki arhivske vire daleč najbolje poznate, ki delate na njih tudi sicer, ne samo za potrebe priprave takega gradiva. Kateri so ti viri, ki so bili osnova za nastajanje Hudenka? Torej najprej mogoče samo, da še dopolnim Lučko, viri, ki smo jih imeli na razpolago. Torej nekaj izmed teh vsebuje krasno gradivo, ki še nikoli ni bilo interpretirano prav za področje Lenta, Benet in kot je Lučka rekla, še druga priložnost. Ne? Namreč eden izmed razlogov, zakaj smo se odločili, mogoče tudi za vse hiše v starem mestnem jedru, je ta, da je pokrajinski arhiv Maribor leta 85 na podlagi jugoslovansko-avstrijskega še takrat arhivskega sporazuma dobil vrnjeno arhivsko gradivo, ki se je do tedaj hranilo v Štajerskem deželnem arhivu v Gradcu. In sicer gre za fond okrajnega urada Maribor, kjer je hranjenih približno 10 arhivskih škatel, oziroma, če rečem takole, okrog 880 gradbenih načrtov, ki se nanašajo torej na staro mestno jedro Maribora in tudi nekaj malega na okolico. In to je gradivo, ki je dejansko bilo tokrat prvič predstavljeno, tako vizualno kot tudi prvič interpretirano. Največ profesor Curk, ki se je z gradbeno zgodovino Maribora ukvarjal, ki je bil pravzaprav, bi rekla, pionir na tem področju, tega gradiva takrat ni imel na voljo. Ne? In smo dejansko lahko torej na podlagi tega gradiva dopolnili nekatere njegove, bi rekla, izsledke. Seveda je pa tu cela vrsta gradiva, ki ga hranimo še pri nas v arhivu, torej ki je že od nekdaj bilo pri nas, pa dejansko nikoli ni bilo na ta način predstavljeno oziroma interpretirano. Gre za gradivo, ki je sicer, bi rekla, zelo frekventno, ker ga iščejo torej, za razne uradne postopke, za adaptacije, za torej, kakršnekoli gradbene posede. In sicer gre za gradivo v fondu uprave za gradnje in regulacijo Maribor, ki je danes že tudi digitalizirano, se pravi, gre v glavnem za gradbene načrte, na osnovi katerih smo mi dejansko lahko predstavili torej vse te hiše, ki jih imamo torej v starem mestnem jedru. Poleg tega je tukaj še, torej gre za gradivo fonda mestna občina Maribor, pa za fond okrajni urad, torej okrožni urad Maribor, za gradivo, torej tisti del, ki se tiče torej lastnikov, lastniške zgodovine, se pravi za zemljiško knjigo. Tu bo mogoče lahko Žiga malo več povedal, glede na to, da je to bil tisti del gradiva, ki ga je on torej obdeloval. Seveda eden izmed pomembnih virov, na katerega smo se dejansko uprli, je bilo delo torej Gustava Pufa, ki je leta 1847 izdal znamenito monografijo v Mariboru, kjer je torej opisal vse takrat stoječe hiše v mestnem jedru, torej in številčenje hiš, kot ga je takrat uporabil Puf, to je bila tretja konstrukcija, je bila tudi osnova za to knjigo, torej tako smo tudi hiše, torej po tem hišnih številkah smo hiše tudi torej obdelali. Je pa treba povedati, da je pa cela vrsta gradiva, torej, ki se nanaša na samo gradbeno zgodovino, še vedno v Štajerskem deželnem arhivu v Gradcu. Tako da sicer smo to gradivo že skenirali in ga imamo pri nas torej, na razpolago v arhivu. In bi ga seveda kazalo še kdaj zajeti v takšno raziskavo, tako da dejansko materiala je še kar predstavljeno.